Našega sodelavca, Damjana Hančiča. To je že tretja knjiga iz zbirke Revolucionarno nasilje, je del projekta, ki ga izvajamo. Prva knjiga dr. Hančiča se je ukvarjala bolj z vzhodnim delom Gorenjske, z, če lahko tako rečem, kamniškim območjem. Potem smo izdali knjigo magistra Kopersiča o revolucionarnem nasilju na Primorskem. No in sedaj tretja knjiga, ki se ukvarja, kot rečeno, z večjim delom Gorenjske, torej z, bom rekla, nekdanjim kranjskim, škofjeloškim in jeseniškim partijskim medvojnim okrožjem. Dr. Hančič je na tej temi delal kar dolgo časa, zbiral ohranjene dokumente, kar se je pač dalo najti v arhivih, zbiral pričevanja, več o tem bo povedala dr. Tamara Brisar Pečar. Jaz pa seveda avtorju iskreno čestitam in seveda obljubljam, da bomo raziskovanje revolucionarnega nasilja na slovenskem ozemlju v medvojnem in povojnem času nadaljevali. Hvala lepa tudi vam za udeležbo. Sedaj pa predajam besedo dr. Tamari Brisar Pečar, ki je bila tudi strokovna recenzentka danes predstavljene knjige. Tudi jaz vse pozdravljam, ki ste si vzeli čas danes za to predstavitev. Kot je bilo že rečeno, je to že tretja knjiga o medvojnem revolucionarnem nasilju na slovenskem ozemlju. Naš cilj je seveda prikaz medvojnega revolucionarnega nasilja po vseh slovenskih pokrajinah. Tako je že izšla ena knjiga Primorske, druga se pripravlja in pred izidom je tudi knjiga Nasilja na Štajerskem, ki jo je napisal dr. Niko Nikola, ki bo tudi v kratkem razpolagal. Dr. Damjan Hančič je leta 2011 predstavil prvi del, namreč revolucionarno nasilje na vzhodnem Gorenjskem, sedaj pa sledi nasilje na srednjem in zahodnem. Hkrati pa je dr. Hančič nadgradil prvo knjigo, popravil nekaj datumov o umori, upošteval žrtve celotne Gorenjske na seznami, ki so priloženi. Pri tem je seveda uspel pridobiti veliko novih podatkov tudi o žrtvah na Kamniškem. Pred izidom, sem že rekla, je tudi že četrta knjiga. Dogajanja med drugo svetovno vojno v Sloveniji sploh ni moč razumeti, če se ne upošteva dveh ravni dogajanja, namreč okupacije in upora proti njej, ter revolucije in upora proti tej, kar je povzročilo spopad med Slovenci samimi oziroma državljansko vojno. Medtem, ko je nasilje nemškega okupatorja na slovenskih tleh, torej tudi na Gorenjskem, že dokaj dobro raziskano, to ne velja za revolucionarno nasilje. To vrzel je vsaj za Gorenjsko zapomnil zgodovina Damjan Hančič, ki je sedaj svoje raziskavi dodal še to, kar v prvi knjigi ni bilo, to se pravi medvojno nasilje na škofjeloškem, kranjskem in jeseniškem partijskem okrožju. Damjan Hančič je prišel do presenetljivih spoznanj,
tako glede obsega nasilja, kot tudi števila civilnih žrtev, ki jih je povzročila revolucionarna stran, to se pravi partizanske enote, varnostno-obveščevalna služba, vojska državne varnosti in organizacija za zaščito naroda, po domače rečeno, OZNA. Že kmalo po začetku vojne, leta 1941, se pojavijo prvi primeri revolucionarnega nasilja, tako so na primer 22. julija 1941 na cesti med Tacnom in Šmartnim trije v gozdu skriti komunisti obstrelili slovenskega orožnika Franca Žnidaršiča, kar se je v času komunističnega povojnega režima slavilo kot dan vstaje. Začne se tudi taktika nesmiselnih žrtev, katere posledica je nemški požig vasice Rašica septembra istega leta, na začetku leta 1942 pa uničenje vasi Draškoše. Avtor ugotavlja, da se je vas na Gorenjskem zaradi nemškega nasilja organizirala sorazmerno pozno, namreč šele leta 1943, tako da so najprej partizanske enote prevzele obveščevalne in varnostne naloge. Pobile so številne dejanske in namišljene ideološke nasprotnike. Revolucionarno nasilje se je leta 1942 stopnjevalo, posebno pa potem, ko je nemško nasilje nekoliko popustilo, tako da je leta 1944 doseglo svoj medvojni vrhunec. V koncu vojne se je sicer nasilje nadaljevalo in doseglo svoj absolutni vrhunec, vendar to obdobje ni bilo predmet raziskave, kljub temu pa je avtor na koncu svoje raziskave dodal še seznam medvojnih in povojnih žrtev oborožene proti revoluciji na Gorenjskem do sredine leta, torej do poletja 1945. Monografija vsebuje tudi seznam vseh znanih medvojnih civilnih žrtev revolucionarnega nasilja na Gorenjskem in nudi dober pregled žrtev na posameznih območjih. Vsebuje pa tudi prikaz konkretnih primerov, tako na primer umor duhovnika Srečka Huta oktobra 1943 na poti na Koprivnik, umor industrijalca Rada Hribarja, njegove žene Ksenije na gradu Strmoj pri Cerklja, začetek januarja 1944, umor predvojnega župana Šentvida Karla Rjavca junija 1944 in druge. Raziskava temelji na sedaj znanih in dostopnih arhivskih virih, pričevanjih in literature, tudi emigrantskih. Seveda številke niso dokončne, ker ni izključeno, da se bodo odkrile še dodatne žrtve na podlagi do sedaj neznanih virov. Zelo dragocena so pričevanja, tabele, predvsem pa tudi dokumenti v prilogi. Opozorila bi tudi na to, da ni ravno enostavno ugotoviti natančne podatke o žrtvah in poteku nasilja, da obstajajo tudi različne pripovedi o dogodkih in da smo zgodovinarji, seveda tisti, ki se držimo pravil stroke, zato zelo hvaležni vsakemu, ki pripomore k temu, da se napake popravijo, da določene podatke dodamo in tako prikaz dogodkov izpopolnimo. Naše delo zato ne more nikoli biti dokončno. Rada primerjam zgodovinopisje z mozaikom. Čim več posameznih kamenčkov zberemo, tem bolj verodostojen je prikaz. Žrtev revolucionarnega nasilja na Gorenjskem med vojno je bilo manj kot v tako imenovani ljubljanski pokrajini, to že zato, ker je bilo v nemško zasedenem področju veliko težje izvajati revolucijo kot na ozemlju, ki so ga zasedli Italijani. Predvsem pa so Nemci vplivne predstavnike Slovencev, predvsem izobražence, med njimi duhovnike in redovnike, kot piše zgodovinar Bojan Bodeša, ki so jih komunisti imeli za idejne organizatorje proti komunističnega boja, izselili na Hrvaško in v Srbijo pa tudi v Nemčijo. Iz Gorenjske in Mežiške doline
je bilo tako izgnanih okoli 4000 ljudi. Prav zato preseneča, da je po številu smrtnih žrtev revolucionarnega nasilja med državljansko vojno Gorenjska na drugem mestu v Sloveniji in to z več kot 7,3%, kar daleč presega slovensko povprečje, ki znaša 6,5%. Po podatkih nedokončane raziskave računalniške baze podatkov smrtne žrtve med prebivalstvom na območju Republike Slovenije med drugo svetovno vojno in neposredno po njej, ki jo vodi Inštitut za novejšo zgodovino, pa se trenutno zaradi pomankanja denarja ne nadaljuje, je bilo na Slovenskem skupaj najmanj 97.974 smrtnih žrtev. V vojnem času je bilo najmanj 4.752 smrtnih civilnih žrtev in od teh je partizanska oziroma revolucionarna stran povzročila najmanj 4.149. Damjan Hančič je naštel samo na Gorenjskem 1.275 smrtnih civilnih žrtev medvojnega revolucionarnega nasilja. Med njimi je bilo tudi večje število žensk, kar presega do sedaj znano število žrtev, torej presega ta seznam Inštituta za novejšo zgodovino. In do takrat, ko se pojavi na Gorenjskem prva domobranska postojanka, namreč konec leta 1943, je revolucionarna stran tam pobila okoli 600 civilistov, torej skoraj polovico vseh vojnih žrtev na tem področju, civilnih vojnih žrtev seveda. Zdaleč največ žrtev je bilo v kamniškem okrožju, potem sledijo po vrstnem redu škofjeloško okrožje, jeseniško, kranjsko in litijsko. Avtor je tudi natančno opredelil žrtve glede na povzročitelje smrti. Navaja tudi 27 primerov tako imenovanih obsod partizanskega vojaškega sodstva. Znanstvena monografija zgodovinarja dr. Hančiča je temeljna raziskava revolucionarnega nasilja na Gorenjskem. Prosim, dr. Hančič. Zdaj bom pa še nekaj bolj konkretnih podatkov pogledal v knjigi. Upam, da se ne bom preveč veliko ponavljal. Zapravo ta knjiga, Nacionalno nasilje na osrednjem in zahodnem Gorenjskem, je pač že druga knjiga, ki se ukvarja z območjem Gorenjske. Prva je bila, kot je bilo že večkrat omenjeno, ta rdeča knjiga, ki je pač tudi prva v tej zbirki revolucionarno nasilje, tretjo zbirko oziroma druga, ki se ukvarja z območjem Gorenjske, je pa ta. In sicer v osnovi se prikaže območje, to revolucionarno partizansko nasilje v času od leta 41, od spomladi 41, oziroma konkretnejo po začetku oboroženosti in revolucije, poleti leta 41 pa do nekako 15. maja 1945, ko ne bi bilo pač nekako ta datum uradno konec pač druge svetovne vojne na Slovenskem. In sicer knjiga je koncipirana tako, da se deli oziroma, da je prikazano ta stanje po posameznih, to se pravi partijskih in OF okrožjih, pri čemer je treba pač povedati, da so se meri teh spreminjale, recimo pomembno podatek, recimo, da je bilo kranjsko in škofjeloško nekaj časa tudi enotno organizirano in se je šele potem razdelilo, ampak potem sem jaz nekako upošteval te glavne obrise iz recimo konca leta 1943, pri čemer je treba pač podati, da
niso bile te meje čisto natančno določene in je recimo lahko tudi kakšna enota partizanska ali pa vosovska iz enega okrožja delovala na enem območju in na drugem območju. Prav tako sem pa tudi potem tem v seznamu žrtev, sprav tako civilnih in teh partizanskih dezerterjev, kot v drugem seznamu, kjer obravnavam domobrance, sem potem vse tudi rangiral oziroma sem jih razvrstil po abecedi glede na posamezni ta okraj, oziroma na posamezno okrožje. To je tudi zaradi lažje, po eni strani zaradi lažje preglednosti, po drugi strani pa zaradi tega, ker sem nekako skušal slediti temu pregledu partizanskega delovanja oziroma partizanskih akcij, ki jih je že v knjigi, v treh knjigah opisal dr. Ivan Križnar in kjer je tudi razdelil svoj pregled pač partizanskega odporniškega gibanja po posameznih okrožjih na Gorenjskem. Se vidi, da največja pomanjkljivost njegovega dela je bilo pa prav opis tega revolucionarnega oziroma partizanskega nasilja, ki ga opiše na koncu zelo na kratko, ali pa recimo vmes, mogoče s kakšnim stavkom. In nekako sem imel koncept, da potem še, zaprav, glede na to razdelitev, potem tudi jaz ohranim to razdelitev po okrožjih in potem po vsakem okrožju posebej predstavim problematiko tega revolucionarnega nasilja. In tako nekako zdaj vse to daje nekako tak mozaik pregleda vsega dogajanja ali pa čim večjega segmenta tega dogajanja, kar se je dogajalo med drugo svetovno vojno na Gorenjskem. In sicer namen študije je seveda tako kot pač v prvi knjigi predstaviti, kolikšni meri se je izvajalo to obloženo politično ideološko nasilje komunistične partije in pač teh institucij, ki jih je ustanovila z namenom utrjevanja in prevzemanja oblasti že v času okupacije. In to se pravi, v kolikšni meri je pač komunistična partija Slovenije oziroma enote pod njenim vplivom že med vojno izvajala eliminacijo političnih nasprotnikov med prebivalstvom. Z nasiljem nemškega okupatorja njegovih sodelovcev se ta raziskava podrobneje ne ukvarja in se omenja zgolj v primerih, če se je to revolucionarno nasilje odvijalo v sporednosti oziroma če je bilo okupatorjevo nasilje posledica oziroma te področine ukrepi posledica delovanja revolucionarnih enot. Knjiga obsega 262 strani. Na začetku je podan osnovni oris organizacije in pač delovanje enot, ki so izvajali revolucionarno nasilje, njihova organizacija.